Kje je vaš znamenit šef, ki mi ga obljubil moj dragi mož? Joj, naš šef ima pa toliko obveznosti danes, da res ne mogu. Pika, danes sem lahko njegova obveznost, sam jaz in moji gosti. Ja, sam je res zaseden, tako da upam, da razumete. Pika, zelo ste mi simpatična in zelo mi bo žal, če si boste morala iskati novo službo. Razumem. Grem zdaj po njega. Hvala, Pika. Zakaj? Ne vem. To se tudi jaz sprašujem večkrat. Ampak Slavko te ni več in... Tudi, če bi bil še vedno živ, me ne bi nikoli priznal. Dvome, Peter. Očitno je, da me ni hotel. Pripričana sem, da te je imel enako rod kot Blaža in kot Roka. Ampak okoliščine so bile pa... Oh, najlažje se pa izgovarjati na okoliščine. Nač ne bom užaljena, ok, obljubam. Sam pač rada bi vedela, katerih blaznih kriterijev na dosegam pre tebi. Lej, sej si lepa ful. Sam jaz delim kriterije na tri dele, po ženskah. Ok, mi je že žal. Dej posluš, da je noč te zanimal. Lej, imaš tri kategorije pri ženski. Imaš lepoto, imaš hudost in imaš pol zanimivost. Pač uno, karakter. In pol imaš ženske, ki so lepe, ampak niso hude. Imaš pa ženske, ki so hude, ampak niso lepe. Ampak najbolj pomemben je ta tretji del, zanimivost. Zanimivo ste pol, di se na tebe. Meni je to ful čudno. Ko pa ni čuden. Kako boš pa Roku povedala? Pa se mu ne rabim jaz povedati. Itak bo prebral, ne? Če že ni. Kaj je z vama narobe? Sem tebi se hotel pomagati. Meni si hotel pomagati. Ja. Meni si hotel pomagati. A tako, da izdaješ zaupne informacije, pa podatke v primeru, pa da novačaš folk, da ugrablja nedolžne ljudi? A tako si mi hotel pomagati? Ej, hvala, res. Pomagal mi boš direkt na zavod, če tole pride ven. Slišim, da se usposabljaš za privat detektivko. In da živiš na Krki. To si me z nekom zamenil.